Духовна чувства ни скучни. Мир, внутренняя мощь, заупание васе, глубок стик с самим собой. Кай то помени? Да чутим стик с самим собой. Кай би било обратно от тега? Recimo, da sem nekje, pa se čutim odtujenega, da sem v nekem, da doživljam nekaj, kjer bi po vseh pravilih vem, da bi moral čutiti nekaj lepega. Pa tega ne čutim. Ne, se vam je to kdaj zgodilo? Takrat sem odtujen od sebe. Ko pa vzpostavim stik s seboj, pa to je težko opisati, ampak takrat pa čutim polno. Takrat sem polno prisoten v tistem trenutku, v tistem doživljanju. Težko rečem kaj več o tem. Občutek harmonije, čudenje in radovednost je močno duhovno čustvo. Čudenje, kaj smo rekli, največji čudež je naše življenje. Čudenje nad tem, da smo, recimo. Sprejemanje in svoboda. Zdaj, ko bomo ugotovili, kaj nas presega, lahko pridemo samo do enega logičnega zaključka, da tisto, kar nas presega, lahko samo sprejmemo. In ko to sprejmemo, se tudi osvobodimo vpliva, omejitev, sprejmemo to, kar nas presega, in s tem ustvarimo svojo notranjo svobodo, to je ključen del duhovnega razvoja človeka. Istočasno tudi hvaležnost za karkoli pač, recimo za to, da smo, empatija in sočutje kot horizontalne dimenzije duhovnosti, odnos z drugimi, in pa prisotnost v sedanjem trenutku, o tem bi lahko veliko govorili, mogoče celo naredili posebno predavanje na tem, kaj to pomeni, da sem prisoten v sedanjem trenutku, ali je to sploh možno, kaj je sploh sedanji trenutek? Vse se dogaja v sedanjem trenutku, nikoli se nič ne dogaja izven sedanjega trenutka, ampak naše doživljanje pa je redko v sedanjem trenutku. Mogoče kdaj drugič o tem. Zanesljiv znak duhovnega napredka so boljši odnosi z ljudmi. Kdor nima tega znaka, dela nekaj narobe. Boljši odnosi z ljudmi, z bližnjimi, s prijatelji, sodelavci. Boljši odnosi z ljudmi.